Manj kot 14 dni pa nas loči do 54. pokala Vitranc. V tem tednu so marljivi delavci Alpskega smučarskega kluba Kranjska Gora že začeli pripravo proge. Ja, res je, danes je petek, še 14 dni je do tekmovanja. To so, kot sem rekel, zadnje priprave, ampak ne čist zadnje, ker zdaj delamo v bistvu bazo. Rabimo ustvariti pol metra ledu na celotni progi od vrha, od štarta veleslaloma do cilja. To kar nekaj časa in energije rab. Za tako progo, ki je dolga 1300 metrov, potrebujemo vsaj 30 ur časa, da celo progo polijemo s temi balkni, z obrizgavanjem vode pod pritiskom. To je nekje od 5 do 10 barov pritiska, gre voda noter. Količinsko je to nekje 20 do 25 litrov na sekundo, krat 30 ur, pa hitro pol začunete, da je to en olimpijski bazen, praktično mi vode klele gor spravimo. To obrizgavanje, ki vidite zadaj, ne, pa ustvarja ledene oziroma vodne stolpce, ki pa čez noč potem zmrznejo in je proga obstojnejša za tekmovalce. Je tudi za turistično smučanje boljš. Sam, da ni preveč leden. Kakor vidite, je tudi veliko ljudi dela. Zgoraj je ena grupa, spodaj druga grupa. In danes nas je približen 40 tukaj. Nekje do 10 bomo delali. In tako naslednje 2-3 dni, dokaj ne pridemo do konca. Potem bomo pa videli, kaj se bo dogajalo z vremenom. A bo mraz, ker zale je nekaj mraza, jasne noči. Tako da ta voda, ki jo obriznemo, zmrzne. Lahko se zgodi, da je to zadnji mraz pred pokalom in je lahko to tista baza, ki jo pa rabimo. Kaj se bo pa dogajalo, pol z vremenom se bo pa temu prilagajali. Možno je, da bomo tudi mogli še enkrat kaj pošpricati. Ko samo progo utrdijo in preparirajo, pa sledi še kopica drugih opravil. Ja, to je pa zadnji teden pred pokalom, tisto finese, kolise, bom rekel, zaščita, stolpi. Danes smo bili recimo z režiserjem program, ne. Smo nekaj kamer prestavili, tako da bo mogoče bolj atraktivna sama postavitev kamer in tudi same vožnje bojo potem mogoče zaradi tega lepš zgledale. Bo več prenosnih kamer, tako da bo ta občutek kontakta in gledalec pa tekmovalec bolj realen, koliko je strmo, kakšni nagibi tekmovalcev so, tako da bo mogoče bolj zanimivno. Tako da skušamo na ta način majhen bolj tudi smučanje popularnost dvigant. Imeli bomo tudi 3 umestne čase, ker smo imeli zdaj samo 2. Skušali bomo majhen tudi trenerjem omogočati, da bojo boljš videli, bomo neki tribun postavili, da bojo lahko gledali. Tako da bo kar neki novosti letos. No. Da je izpeljava tako velike tekme sploh mogoča, pripomore ogromno število delavcev. Kakšne so pravzaprav številke? Ja, zdaj, se pravim, danes jih je okrog 40. To so delavci, prostovoljci, člani kluba, starši in tako naprej. Tudi večletni, dolgoletni delavci. To bomo 4-5 dni bomo zdaj tole na ta način delali. Potem v zadnjem tednu se pa ta številka dvigne nekje na 70-80 za časa tekme. Pa na samem tekmovališču je, bom rekel, 60 abročarjev, 120 ljudi na progi, ki urejajo pri vsakem količku progo, kontrole. Tako da cirka 200 ljudi je na sami progi, v celem sistemu pa nekje 550 do 600.